Ja, mnogo naših gledalk in gledalcev je tudi vrtičkarjev in zato smo zelo veseli, da imamo tudi mesečno rubriko Kmetijski nasveti v oddaji Dobro jutro. In katera je zdaj najbolj aktualna tema? Ko smo o tem razmišljali, nam je Igor Škerbot kar sam položil na jezik, da je to sajenje česna. Nekateri ga sadijo jeseni, drugi spomladi, nekateri in jeseni in spomladi. Nikoli pa ne vemo, kdaj je tisti pravi čas, kdaj so prave temperature, da ne bo prezgodaj, da ne bo prepozno in zakaj sploh moramo ujeti prave temperature. Igor, lepo pozdravljen. Lep pozdrav, dobro jutro. Dobro jutro. Torej, danes bomo govorili o česnu, pa morda najprej nekaj čisto nasplošno povej o česnu. Ja, česen je zanimiva zelenjadnica, predvsem iz stališča, kot je bilo omenjeno, da ga lahko sadimo že od jeseni, pa vse tja do pomladi. Seveda je odvisno od sorte, zdaj zbiramo takšne prezimne, spomladi, spomladanske, oziroma jare tipe. Predvsem je pa česen zelo zanimiva zelenjadnica, ki jo večinoma ljudje uživamo v zelo majhnih ali pa bistveno manjših količinah, ne tako količinsko veliko, kot recimo solate, zelja, korenčka, krompirja in podobno. Je na nek način zdravilna rastlina, pomaga pri čiščenju tako dihalne, ustne votline, kot tudi v želodcu in črevesju. Vsekakor dobrodošla v zimskem času za preprečevanje nekih prehladnih oziroma teh infekcijskih obolenj. Pa na nek način je to slovenska tradicija. Imamo zaradi tega tudi kar nekaj, ko bom nadaljevanju tudi poskušal predstaviti slovenskih tradicionalnih lokalnih sort. In nam je nekako prirasla v srcu zato, ker je to neka zelenjadnica, ki jo začnemo pridelovati, ko vsemi ostalimi, pa z zelo veliko večino ostalih zelenjadnic zaključujemo. In ker pač vrtičkari, pridelovalci zelenjave nimamo radi odmora, prav preveč veliko, samo imamo časa preko jesen, od jeseni preko zime do pomladi več posvetiti in zapolnimo tudi ta čas, ko je načeloma vegetacija na minimumu z pridelavo in spremljanjem česna, ki ga posadimo, pa čakamo, kaj, kdaj bo, kako bo rastel in kaj vse z njim treba početi. Ampak Igor, to je pa res, ko si omenil tradicijo. Ko greš kam v tujino, tam še nisem zasledila recimo solate s česnom. Ja, to je, Slovenci znamo česnom v mnoge jedi seveda vključiti. Že omenjena solata, seveda vse skupaj, kar je v sveži obliki, jaz pravim, česne je najbolje uživati, če seveda vemo, kako tudi tisti von zadah, recimo po česnu, po osnovi, ki jo česen seveda vsebuje, odpravimo, je najbolj učinkovit. Drugače pa seveda izboljšujemo jedi tudi pri kuhanih jedeh in zaradi tega je tudi kulinariki slovenski česen zelo, zelo pomembna sestavina in brez njega praktično ne znamo. Ne znam si predstavljati recimo tradicionalnih slovenskih kolin, kjer se seveda česno uporablja za pripravo klobas in salam. To seveda mnogi prisegajo točno na določeno in poznano sorto in iz tega zornega kota potem seveda je potrebno vedeti zakaj, ali pa se zavedati, da je res česen ta tradicionalna zelenjadnica, poleg še nekaterih, ne manjka. In kdaj je čas za sajenje česna? To se res vedno sprašujemo, jeseni ali spomladi ali morda v obeh časih, kaj je sploh razlika, kaj je bolje, kaj je slabše? Ja, res je. Zdaj, v tem spremenjenem klimatu, ki ga doživljamo, se te meje, kdaj v jeseni in kdaj ali spomladi in v jeseni, seveda precej zabrisane. Ampak še vedno velja, da v jesensko, pred zimskem času sadimo jesenske oziroma prezimne sorte česna. Ko seveda te posadimo, lahko pridejo na vrsto tudi, že tudi spomladanske sorte. Predvsem zaradi tega, ker imamo zelo veliko takšnih sort, ki niso čisto tipične jare sorte, se pravi samo spomladanske sorte in tudi dobro prenašajo, ker imamo bolj mile zime, nimamo več tistih močnih, dolgih, sneženih mesecev, ni močne in globoke zmrzali, ki bi česno mogoče lahko predvsem jaremo malo prišle v napoto ali pa v oviro. Drugače pa zdaj, nekje od začetka oktobra, pa tam nekje do vsaj sredine novembra, raje malo prej kot kasneje čas za sejanje prezimnih sort, v poznem novembru pa tudi že spomladanskih sort, ki pa jih tradicionalno lahko sadimo tudi v spomladanskem terminu, ampak to ne v aprilu, ampak že v začetku marca, že v sredini februarja, lahko tudi že v začetku februarja, ker v česni je znana zelenjanica, da v tem obdobju
zelo skrajšanega dneva, nizkih temperatur, on zelo dobro dela na svojem zasnovah koreninskega sistema, se pripravi z močnim koreninskim sistemom in potem, ko se dan podaljšuje to predvsem in zelo podrobno velja za jesenske sorte velja, da ko enkrat začne na vrata trkati pomlad, ko se začne dan zelo in ogrevati in podaljševati, takrat pa česen z močnim koreninskim sistemom požene čvrsto in močno steblo, zdrave in sočne liste in na ta način potem seveda močen koreninski sistem in močen nadzemni del rastline rezultira v lepih, velikih glavicah, napolnjenih z velikimi stroki ali pa vsaj z številčnimi srednje velikimi stroki. In to je cilj pravočasnega sejanja. In kateri česen je ponavadi boljši, debelejši? Je to jesenski ali spomladanski? Ja, ponavadi je jesenski oziroma ta prezimni po pravilu, zaradi tega, ker raste dlje časa debelejši. Ni pa čisto tako. Mi imamo seveda eno sorto spomladanskega ptujskega česna, ki je znan potem, da je izredno aromatičen, zelo trpežen, zelo dolgo časa se ga da skladičiti. Ima pa nekoliko manjše glavice pa manjše stroke. Ampak ni vse v velikosti. Zelo veliko pove tudi okus in poznam veliko pridelovalcev takih pravih, tradicionalnih slovenskih mesarjev, ki prisegajo samo na ptujski spomladanski česen. In recimo, če si rekel, da lahko oktobra sejemo prezimni česen, novembra že spomladanski, kdaj pa potem približno pobiramo pridelek? Vem, da je odvisno, kakšna je zima, ampak vseeno. Ja. Od zime in od tega, kakšna bo potem seveda pomlad in kdaj smo seveda česen posadili, pride nekje tam v začetku junija, čas, ko se začne česen pripravljati na spravilo in ga vsaj nekje do konca meseca junija, če ni kakšnih zelo ekstremnih pogojev, začnemo pospravljati. Kakšne pozno spomladanske posajene sorte pa tudi tam nekje do sredine meseca julija. In kakšen je primeren semenski material, ko dobimo roke glavico, so ponovadi zunani stroki taki debeli, notranji pa manjši in potem se sprašujemo, ali samo zunanje posaditi ali vse? Načeloma so vsi stroki v česnovi glavici primerni za sejanje. Ampak je potrebno vedeti, da debelejši strok, kot posadimo, debelejšo glavico in debelejše stroke bomo v naslednji sezoni dobili. Tako da tisti drobni stroki česna, ki so mogoče nekje v notranjosti, zelo redke so še sorte, ki delajo več obročev česnovih strokov. So, še obstajajo, ampak selekcija je nekak naredila, da so tako, ne, da so predvsem sorte, ki delajo cvetno steblo, kot je recimo ta tukaj na sliki, tiste, ki naredijo samo en krog teh velikih ali pa večjih strokov. Pravilo, ki velja je, iz debelih strokov dobimo debelejše glavice in debelejše stroke. Predvsem zaradi tega, ker tam nekje na čebuljnem krošcu, kot je tukaj na tej sliki, vidno, kjer se seveda na dnu, kjer česnov strok požene korenje, skriti ti speči brsti, iz kateri se potem iz tega enega posajenega stroka naredi glavica večjih strokov. In večji kot je ta krožec, več je teh brstov in več imamo potem seveda v česnovi glavici strokov. In kako sploh spoznamo tak pravi semenski material? Ne vem, mora biti trd, mora imeti to kožico okoli ali lahko malo olupljen? Ja, česen, ki ga sadimo, mora imeti te lusko liste, kot jim rečemo, ta ovoj, suh, zdrav, čvrst. To je namreč naravna zaščita stroka. Sam semenski material mora biti zdrav, ne sme imeti vidnih nekih poškodb, nekakih mogoče plesni ali drugih glivičnih znakov okuženosti. Zato takšne stroke, ki jih že na zunaj seveda opazimo, da niso primerni, da se nam ne zdijo zdrav, sadilni semenski material izločimo pred sajenjem in sadimo samo zdrav sadilni material. Certificiran semenski material je bistveno bolj preverjen, če sadimo lastno seme, moramo pa mi kot predelovalci tega semena pri odbiri, potem ko česnovo glavico raztročkamo, vidimo, da smo kak strokec poškodovali, ko smo česen ruvali, pulili, tistega odstranimo. Če je kak gnil, seveda ga odstranimo. Tako da sadimo samo zdrav semenski material. Obstajajo seveda tudi pripravki iz nekih alg, tudi pripravki za naravno razkuževanje, recimo iz rmana in podobnih pripravkov, v katere seveda ta sadilni material lahko pred sajenjem pomakamo in na tak način neko kratkotrajno ali pa malo časovno omejeno zaščito pred nekimi škodljivimi organizmi po sajenju iz tal seveda zaščitimo pred njimi.
ali nam lahko kakšni škodljivci, če bo jesen oziroma zima pretopla, poškodujejo, pojedo te glavice oziroma stroke? Predvsem v jesenskem času nimamo več problemov, ker večina teh škodljivih organizmov, ki so v tleh, se pravi so talni škodljivci, grejo počivati, se umikajo v globlje, bolj tople sloje plasti. Večja nevarnost je, da se zgodi, da nam pri preplitvu posejen česen sama zima, se pravi, ko tla zamrznejo, pa ko se odmrznejo, na nek način, mi temu rečemo, izvržajo strok. Pri intenzivnem odganjanju korenin, sama rastlina, seveda zaradi preplitke posajenosti, potem seveda privzdigne strok iz tal, takšne stroke moramo potem seveda naknadno nazaj v tla pritisniti. Veliko krat se zgodi, da je v tem času posajenju največji škodljivec so ptice, vrane, ki pridejo pa vidijo, kaj tam nekaj štrli iz zemlje in pokukajo izpulijo in potem vidi, da to samo česen in jim ni zanimivo. In potem se zgodi, dosti krat sem že imel ta primer, kdo mi je populil česen. Ne? Ni bil to nobedno od družinskih članov, ni bil to domač muc, ni bil to kuža, ampak so to bile ptice, predvsem zelo radovedne vrane, srake tudi. Ne? Tako da v tem jesenskem času zaenkrat ni težav. Se pa zna zgodi, da potem spomladanskem času imamo lahko probleme tudi s trunami, tudi z kakšnim voluharjem, tudi miške. Ne, v zimskem času znajo, kdaj je česen, seveda vzeti si kot hrano, pa ga odnesti in zbirati, kje v svojih rovih, tako da načeloma drugega pa v tem času. Ne. A bi bilo dobro, da recimo prej česen damo v zemljo, da posujemo s tistim proti strunam, kot so take granule, pa malo se pomešamo? Ti pripravki za strune delujejo potem, ko so strune tam nekje v območju. Kot rečeno, strune zdaj z zimskim časom, z jesenjo, ko začne zmanjkovati in toplot v zgornjih slojih tal se umikajo v globlja tla, potem v spomladanskem času pa bi bilo smiselno odreagirati najprej, da ugotovimo, ali strune resnično so in s kakšnimi vabami ali pa s kakšnimi temi pripravki, ki so na voljo, seveda potresti, zadelati v tla in na tak način jih odganjati. No, moram še eno vprašanje zastaviti, ko gremo v nakup česna, so ene sorte izrazito bele, druge izrazito roza. Ali ima tudi to kakšen vpliv, recimo na aromo? Ne, mogoče na aromo. No, to je bil, ne? Ja, sorte, to je čista sortna značilnost. Ne? Recimo ptujski, spomladanski in jesenski sta bolj svetlih barov, medtem ko je recimo jesenski anka, je tak intenzivno vijoličast, kot je tukaj recimo na tem posnetku, tudi po lusko listih, to je samo pač tista privlačnost. Ne? Zdaj na nek način se je ta bela barva česnovih glavic zelo veliko krat povezovala z tem, da je to nek česen, ki je ne vem, bil belen in ne vem kaj podobnega. To se je v preteklosti dogajalo, iz azijskega trga prihajajo predvsem bolj bele sorte in tudi pobeljene sorte z določenimi okrepi, zato te domače slovenske sorte so to je sortna značilnost. Bolj beli strok, bolj svetlo rjav, rumenkast ali pa takšen intenzivno vijoličast. In tudi med spomladanskimi sortami imamo tudi iz kontingenta francosko-španskih sort, kjer je v Evropi zelo močen sortiment, sort, ki prihaja tudi in ga pridelujemo tudi v Sloveniji prisoten, tudi s takšnimi vijoličastimi obarvanimi luskolisti. Ja. Tajde so pa malce rjavi. Ja, ti so taki svetlo rjavi. To mislim, da je ptujski spomladanski česen in kot takšen so bolj rumenkasto rjavkasti in če so takšne lepe zdrave barve, to nič ne nakazuje na kaj slabšo ali na kaj boljšo kakovost, mogoče pa aromatičnost, ki je pač sortna značilnost. Ja. No, ponovadi že februarja ali pa takrat, ko se zemlja vse malce ogreje, prvi sneg skopni ali pa drugi ali pa tretji, odvisno od zime, kako je radodarna snegom, že pokukajo izpod snega taki lepi vršički in potem se začnejo oblikovati steblo in takrat človek razmišlja, a steblo odstraniti ali ne, če ja, zakaj in kdaj? Ja, ko se pri sortah, ki oblikuje cvetno steblo pojavi. In se začne izvijati, jaz pravim, najprej lepo naravnost, na vrhu ima tako cvetno glavico, potem se pa zavije tako cvinski repek. Ne? Ko se začne to cvetno steblo uvijati v krog, je primerno za odstranitev. Zdaj, mnogi tega ne vedo, da je to cvetno steblo užitno, da ga lahko jemo, če želimo močno aromatično pekoče, tudi svežega, da ga lahko pokuhamo, pa se dela frtalja namesto špargla in podobne zadeve, zelo, zelo aromatično in v kulinariki
visoko cenen del živila. In s tem, ko mi cvetno steblo odstranimo, rastlini nekako preprečimo, da bi seveda v cvetni glavici zacvetela in delala tiste zračne bubile, iz katerega tudi lahko recimo zasnujemo posevek. Ampak ko cvetno steblo odstranimo, povzročimo to, da česen v glavici naredi debelejše in večje stroke in zaradi tega so česnove glavice večje. Torej, naredi ta krepek, ne pa zacveti. Ja, seveda tudi zacveti, ampak če ga mi odstranimo, seveda sprostimo, naredimo, izboljšamo recimo lahko kako jed in istočasno česen odebelimo in zaradi tega smo potem seveda bolj zadovoljni. Ker mnogi reče, ja, pa takšne drobne česnove glavice, jaz bi rajši debelejše. Po pa vprašam, ja, cvetno steblo, ja, smo pustili, ja, mogoče nas je strah, da bi se potem česen poškodoval, da bi prenehal se debeliti. Ne, ne. Tehnika, ko pač začne cvetno steblo se zavijati v ta repek, se seveda mnogi izurijo, da ga celo znajo izruvati. Sicer pa lepo tam iz listne pazohe, ko cvetno steblo pogleda, škaremi, nožom odrežemo in ni noben problem. In to še dokler ni trdo, tako da je primerno za... Dokler je mehko, sočno, se ga samo na hitro pokuha, zameša z umešanimi jajci in je to super krasna spomladanska jed. Kaj pa so zračni stročki? No, to je pa to, kar se potem v cvetnem steblu, ki ga pa ne odstranimo, oblikuje in se oblikuje taki majhni česen. Zelo taki okroglin. Mnogi ne vedo, da ti stročki so potem seveda primerni tudi za sajenje česna. In pridobivanje enega stroka. Iz takšne drobne čebulice, ki jo posadimo, dobimo samo en močno odebelen strok. In tega potem v naslednjem letu sadimo, zato da se iz tistega stroka potem spet oblikuje česnova glavica, ki vsebuje več strokov. In zasnova iz tega je potem, da seveda te česnove stročke posadimo lahko na 3 cm na razne, ne rabijo veliko prostora, to so majhne, drobne rastline. Cilj pridelave je res en odebeleni strok, iz katerega bomo potem v naslednjem sajenju pridelovali česnovo glavo za stroke. No in potem, ko se lotimo sajenja česna, kaj če imamo recimo vrt, ki je en del bolj osončen, recimo po zimi, drugi del pa morda po zimi skoraj ne dobi sonca, je tudi to pomembno? Ja, česno bolj ustreza kakšne sončne lege, srednje težka tla, kislost ne sme, ne prenaša dobro, tako da za česne izbiramo tla nad 5,5, raje še celo nad 6. Pa takšne senčne lege, kjer se seveda tla predolgo vlažna, pa mokra, mu ne godijo. Predvsem zaradi tega, ker s pomladanskem času on zelo počasi raste. Zdaj, če računamo, da ga bomo posadili sredi oktobra, pa da bo šele nekje v začetku marca pognal tist kalček, pa vršičke. Ne? V tem času on ni prav preveč zaželeno, da je v preveč zastajajoči tleh voda, in ker lahko seveda tisti stroki potem propadejo. Ja. Kako globoko pa sadimo česen in še to vprašanje, verjetno je globina drugačna, če je zemlja rahla, mehka ali pa če je glinena? Res je. Izkušen vrtnar, kot si Tanja ti že postala, to vsekakor zelo dobro ve. In debelina stroka česna nakazuje globino sajenja. Debelejši kot so stroki, globlje seveda sadimo. Če imamo lahka tla, to še posebej velja, da posadimo tudi na 5, 6, 7 cm globoko. Če imamo bolj težka tla, smo lahko za kak centimeter ali dva bolj plitvo pri sajenju. Zdaj, pregloboko sajenje potem seveda česno preveč energije v jesensko, zimsko, zgodno spomladanskem času vzame, da on iz že oblikovanih korenin požene steblo in liste, ker seveda sajenje na 10 in več centimetrov pregloboko potem seveda česno vzame popolnoma vso energijo in ko česen pride na plano, je popolnoma iztrošen in seveda teže oblikuje. Potem je tudi pri spravilu takšnega česna ne samo z lopato, kaj šele brez nje težko česen izpuliti in izruvati. Tako da 2 do 3krat tako, kolikor je debel strok česna, to je eno nepisano, oziroma jaz sem ga večkrat zdaj že tudi zapisal, pisano zdaj že pravilo je globina sajenja. Ali je pomembno tudi, da zemljo prej pognojimo, ker čebula ne ljubi gnojenja, kot se spomnim, kako pa je s česnom? Česen in čebula sta sorodnice iz družine čebulnic oziroma lukov, ki načeloma za svojo življenjsko rast potrebujeta hranila. Ampak sta skromnejša,
Mogoče je prav reči, da ni dobro gnojiti česno, niti čebuli s svežimi organskimi gnili, ampak postanimi, predelanimi, bolj skoncentriranimi. Predvsem zaradi tega, ker mi moramo dati do 100 kg fosfora, do 150-120 kg kalija in podobno. In če smo mi neko zelo požrešno zelenjavnico imeli pred česnom, seveda te hranilne zaloge v tleh ni dovolj. Tako da neko osnovno gnojenje z mineralnimi in postanimi, predelanimi, ne svežimi organskimi gnojili tudi gre, seveda dobro premešati v tla, nikakor pa ne z svežim kompostom, ne z svežim hlevskim gnojem, to vsekakor ne česno, ne čebuli ne ustreza. Kaj pa za tiste malce bolj nestrpne, ki imamo morda kakšno malo toplo gredo, pa želimo imeti kako glavico česna prej, ali bi ustrezalo česno, da... Vsekakor. Seveda je samo treba paziti, da nismo ravno kar gredo naredili, pa nimamo tega zgornjega rodovitnega sloja preplitvo, da ne bi česnove korenine prehitro prišle v stik v tist sloj, ne vem, ki ga v pravilno postavljeni gredi iz organskega gnojila pripravimo, sicer pa gre zelo dobrodošlo je vse v gale česna, potem tudi tam dovolj prostora, ker raste v vertikalo, ima, če v notranjosti potem že karkoli v horizontali, ne vem, kakšne solatnice gojimo, je to seveda tudi idealna kombinacija za izrabo relativno majhnega prostora visoke grede. Če sva že govorila o globini sajenja, kakšna pa naj bo sadilna razdalja? Ja, seveda ne smemo pozabiti poudariti. Ne. Malo sem govoril o tem, da drobne stroke lahko sadimo zelo skupaj in to velja tudi ne samo za zračne stročke, ampak tudi za normalne stročke in stroke, da bolj kot so stroki majhni, bolj jih lahko seveda sadimo na 5, 7, 8 cm. Če imamo malo večje stroke, to nakazuje, da bodo tudi rastline kompaktnejše, večje, bodo rabile več življenjskega prostora, pa gremo na razdaljo 8 do 10, redkeje kaj več. Seveda razdaljo prilagodimo ne samo v vrsti, ampak tudi med vrstami, temu, kako bomo mi tisti medvrstni prostor potem mehansko obdelovali ob okopavanju, ob pletju in podobni zadeva. Zdaj nekateri zelo na osko seveda posadijo takrat, ko so vrste močno druga drugi približane, jaz priporočam povečati sadilno razdaljo v vrsti med posajenimi stroki. Če pa seveda gremo z vrstami na 20-30 cm narazen, ker bomo z nekim okopalnikom strojnim seveda tisti medvrstni prostor okopavali, takrat pa lahko vrst seveda se približamo na ne 10, ampak na 8 ali pa celo 7 cm med česnovimi rastlinami. Kaj pa če recimo sadimo cik-cak, pa morda pridobimo še nekaj prostora? Praktično je to edini optimalni način izrabe prostora, vsekakor dobrodošel na tako imenovan cik-cak sajenje. Ja. No, nekaj si že govoril o sortah česna, pa vseeno si želimo za konec še kakšen nasvet, kako izbrati tisto pravo sorto za nas. Ja, jaz bi predvsem sledil temu, da ne sledite temu, da samo eno sorto pridelujete, ker se dosti krat zgodi, da pridajo letne obdobja, ko določenim ugaja nek bolj suho, neko bolj vlažno. Zato bi jaz rekel, posadimo nekaj jesenskega česna, pa potem še nekaj spomladanskega česna. Izbirate med različnimi sortami. Tudi v okusnosti je velika razlika. Tudi v trajnosti potem skladiščenja. Predvsem jesensko-ozimne sorte se precej krajši čas skladiščijo kot spomladanske sorte, ki jih imamo lahko praktično do naslednjega česna, seveda, če imamo primerno na suhem, zračnem prostoru, prevetrenem, shranjenega. Zato bi jaz rekel, ptujski spomladanski, ptujski jesenski, sta dve zelo tradicionalni slovenski sorti. Zelo dobra sorta, ki se jim je v tem času pridružila, sta jesenska anka in pa haloški česen. Potem imamo pa še primorski česen, pa še štrigon, ki sta tudi spomladanski sorti. In če znotraj samo te slovenskih sort izbiramo, pa da poskušamo potem z optimalnim sajenjem, vsem tem, kar sva danes govorila, pridelati dober česen, lahko določen del česna od tega tudi prihranimo in ga seveda posadimo v naslednjem letu. Sicer pa se oskrbimo z česnom pri profesionalnih pridelovalcih, pri tistih, ki prodajajo česen iz profesionalne vzgoje, ki tam je nadziran, kontroliran, varovan pred vsemi vplivi in je optimalno pripravljen in je tak ta prav, tudi kar se tiče zdravstvenega stanja za kakovostno izhodišče, dobre in
uspešne pridelave tudi na zelo majhni površini v vrtu ali pa na zelo velikih njivskih površinah pri profesionalni pridelavi. No in morda za konec še en nasvet. Česen je seveda naravni antibiotik, zelo je zdrav, ampak včasih, sploh če imamo potem zvečer še kakšne dogodke, si ne upamo uživati česna zaradi tega vonja. Ja, zelo, zelo preprost trik je, da ta zadah, ki ga česnova snov ali cin, ki ga česen vsebuje, pa se potem v prebavi seveda sproščajo določeni plini z našim izdihvanjem zraka, preprečimo z žvečenjem svežih listov peteršilja ali pa s kakšnim kozarcem mleka. Predvsem zato, da se te snovi vežajo in na nek način neutralizirajo. Zdaj, svezi list peteršilja ni težko žvečiti, zelo veliko, hkrati pojemo še C vitamina in je to seveda zelo, zelo lepa rešitev. Mnogi se poheca, ne? Grem zvečer na randi, ne morem. In potem jaz rečem, ja, rešitev je, ne? Da boš zdrav, jej česen, ampak uporabi ta preprosti trik ali pa pač pojej česen v malo manjši količini, pa predelanega, pokuhanega, tisti pa nima takšnega močnega vpliva na zadah. Ja, Igor, spet sva se razgovorila o česnu, ampak zelo, zelo pomembna tudi tradicija Slovencev, kot si rekel, zelo zdrava rastlina, zelenjadnica, brez katere ne moremo, tako da najlepša ja. Hvala in se že veselimo naslednjega druženja. Hvala lepa, enako, pozdravljeni.